Simpozij bodo posvetili 150. obletnici izuma Lupis Whitehead torpeda, izdelanega v reški tovarni Torpedo. Tam je Ernst Mach izvajal poskuse s fotografiranjem nadzvočne hitrosti. Letos obeležujemo stoletnico njegove smrti. Zaslužen je za raziskovanje, se pravi, balistike, fotografijo preboja zvočnega zidu, potem, se pravi, meritev je naredil zvočne hitrosti zrna. Po njem se tako imenuje Machovo število, ki ga najpogosteje uporabljamo za opisovanje hitrosti letal. O Machovi družini je bilo doslej bolj malo znanega, v zadnjih letih pa skuša to spremeniti društvo Machova dediščina pod Gorjanci. Da se ve, kje so pokopani Machi v našem kraju, da se ljudem pokaže na Machovi poti njihovo dediščino, ki imamo tu. Machova učna pot, dolga 6,8 km, se vije od Malega proti Velikemu Slatniku, kjer je stala graščina družine Mah. Med drugim vključuje ogled Machovega hriba in družinskega groba. Na nek način je to tudi povezava z politiko mestne občine, da je industrijska dediščina tudi del te naše identitete, ki jo v smislu turistične strategije spostavljamo. Ernst Mach je svoje poskuse pogosto načrtoval med počitnicami in delom na posestvu na Velikem Slatniku, ki ga je oče Johan Mach kupil leta 1862. Slednji je tam med drugim gojil japonske sviloprejke, ki so se od tod naselile po celotni Sloveniji in širše po Evropi.